Razkrivali smo krive sodbe sodišč, mafijske uradniške povezave in bizarne slovenske zakone. Razkrivali smo zgodbe ljudi, ki so zaradi nečloveških birokratov ostali brez svojih podjetij, služb, pokojnin ali celo otrok. Ko se zdi, da smo v Sloveniji videli že vse, vaše zgodbe vedno znova poslušamo z odprtimi usti. V prvi epizodi nove sezone predstavljamo zgodbe ljudi, ki so z našo pomočjo vendarle dosegli svojo pravico. Ne zamudite nove sezone oddaje Drugorazredni. Vsak torek, 10:20 na Nova24 TV. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novi sezoni oddaje Drugorazredni. Lani smo predstavili kopico težko verjetnih drugorazrednih zgodb, za katere se zdi, da se lahko zgodijo samo v Sloveniji, s katerimi pa se je lahko poistovetil sleherni poprečen slovenski državljan. Zato ne čudi, da ste tudi med poletnim premorom, ko oddaje ni bilo na sporedu, naše uredništvo zasuli z vašo elektronsko pošto. Zgodbe ostajajo neverjetne. Ko se zdi, da naše ekipe nič več ne more presenetiti, smo vedno znova šokirani in lahko samo z odprtimi usti poslušamo sogovornike, kako jim je zagodla naša država. Številni sogovorniki iz prve sezone oddaje Drugorazredni sicer niso dosegli pravice, ostajajo žrtve birokracije in nedelovanja slovenske pravne države. A če ne drugega, se potem, ko jim je prisluhnila ekipa Drugorazredni, dobili vsaj zadoščenje, ker je vesolna Slovenija videla, kakšna krivica se jim godi. In ne nazadnje, da v tej zagati niso sami. Takšnih drugorazrednih zgodb je namreč v Sloveniji še na tisoče. Eden takšnih, ki še čaka na svojo pravico in bomo o njem v naši oddaji v prihodnje še poročali, je tudi dr. Milko Novič. Pred dnevi smo ga obiskali v zaporu na Dobu. Preverili smo, kako se počuti po vsem tem času za rešetkami, ko čaka na odločitev Vrhovnega sodišča v svoji pritožbi. Našega obiska je bil izjemno vesel. Poglejmo si, kaj nam je povedal. Dr. Milko Novič, prvič smo na obisku pri vas tukaj v zaporu na Dobu. Nazadnje smo vas videli na Višjem sodišču pred Božičem lani, ko je pravzaprav sodnica, predsednica senata Stanka Živič sledila sodbi Špele Koleta z prvostopenjskega sodišča. Dobili ste 25 let, vaša sodna bitka še zdaleč ni končana, pritožba na Vrhovno sodišče je bila podana in se očitno bliža, po nekaterih informacijah morda že v mesecu septembru. Ampak če začneva, kako ste zdaj po več kot pol leta v zaporu? Slišali smo, da je vaše zdravje načeto, da težko preživljate vsak dan tukaj v zaporu. Skratka, kako ste? V zaporno dob sem prišel v sredini februarja, nekje 13. februarja. In na začetku smo, po protokolu so me dali v samico in se same zadeve, samo stanje ni bistveno spremenilo, ni bilo bistveno drugačno, kot je bilo v priporu v Ljubljani. Tako da na začetku je še nekako šlo, pozneje po enem tednu oziroma po skoraj tednu so me premestili pa v sobo z večjim številom sozapornikov, 10 nas je bilo se skupaj in z dvemi sobami 20. Pot se je pa mi stanje začelo slabšati. Počutje se mi je spremenilo, tudi zaradi, ne bom rekel, pritiska okolice, zaradi delovanja okolice, zaradi samega načina izvajanja zapora. Spremenili so se recimo način obveščanja z tuljenjem sirene, potem krožijo zgodbe takšne in drugačne. Bil sem v centru pozornosti tudi tukaj, ker je pač moj primer spremljan strani zapornikov. Nehote človek pade pod vpliv njihovih individualnih sodb in razsodb, ne, ki so...
ki so v glavnem take, da 25 let mi ne uide. Ne, bilo. In skratka, tako počasno razžiranje se je nadaljevalo tja do nekje aprila meseca, ko sem pa že, ko je, pa sem že resno popustil. Ne, in takrat so se začele tudi resne zdravstvene težave, ki sem jih moral reševati s pomočjo zdravnika. Skratka, težave z uživljanjem v samo zaporniško okolje so bile velike in sem, spravi danes po teče sedmi mesec zapora, pa lahko rečem, da sem delno že saniral samo stanje s pomočjo seveda zdravstvenega osebja in tudi s pomočjo ostalega osebja, pedagoških svetovalcev oziroma psihologov oziroma osebja v zaporu. Ni pa še v celoti sanirano, seveda, ne, ker ostajam v, okolici, v zaporniški okolici. Vsak dan je dan enak dnevu, zgodbe so enake prejšnjim zgodbam in še vedno moram vlagati precej napora v psihično stabilizacijo in pa preživljanje in sem v zvezi s preživljanjem vsak dana. Ob tem moram sigurno omeniti družino. Ne? Brez pomoči družine bi verjetno vse stvar bistveno slabše šla zame. Družina je na moji strani, trdno stoji na moji strani, mi pomaga, vsak dan smo v kontaktih preko telefona in to so zadeve, ki, kot rečeno, mi omogočajo, da se dan lažje preživi, ker na koncu koncev tukaj v zaporu je pomembno, da preživiš dan. Pomembno je, da si zvečer ob desetih nekje, ko se dan konča, umirjen do te mere, da zaspiš enostavno, ne, in računaš, da boš spal celo noč. Ne. To je osnova. Nekako smo vsi pričakovali takrat, bilo je dva dni pred Božičem lani, da vas bodo spustili iz zapora. Takrat smo pričakovali najmanj vrnitev primera na prvostopenjsko obravnavo. Nekateri so pričakovali celo odrešilno sodbo, ampak nič od tega se ni zgodilo. Imeli ste visoka pričakovanja, tako kot vaša obramba. Nazadnje slovenska javnost zdelo se, da so bili mediji tudi na vaši strani, da nihče pač ni mogel verjeti. Na podlagi česa so vas obsodili. Kako ste se počutili takrat, ko je prišlo do te obremenilne sodbe? Takrat se vam je verjetno podrl svet. Je bilo hudo. Slišati iz ust sodnika, ki naj bi prebral sodbo in bil seznanjen z mojim procesom, postopkom, to, kar sem jaz slišal takrat, je bilo grozno, ne? Seveda. Sem računal na vrnitev na osnovni nivo in z nekje z odvetniki smo pričakovali, nismo pričakovali oprostilne sodbe, ampak pričakovali pa smo ponovitev postopka. Dajali smo nekje možnost, seveda, po dveh letih pripora, nekje, ja, skoraj dve let pa pol pripora smo nekje se že naučili, da moramo biti previdni pri pričakovanjih. To nam je pomagalo, da ni bil šok še večji. Ne. Ob dejstvu, da je pa tudi bila tam mama pokojnega Jamnika in da je tudi ona bila na moji strani in tako naprej, je bil ta šok še toliko večji. Vendar, kot rečeno, ker nismo izključevali tudi te možnosti, je bilo mogoče nekoliko lažje vse skupaj. Seveda
je po moji privedbi v pripor ponovno na Povšetovo, si je spet stekla obširna akcija, tega verjetno nihče ne ve. Bil sem deležen psihične podpore tudi strani njihovega personala, šolanega personala. Kontaktirali so tudi mojo zdravnico iz pripora, tako naprej. Bil sem deležen intenzivne podpore, kar mi je seveda to olajšalo zadevo. Pravijo, da je vaše zdravstveno stanje, tudi recimo vaša žena, s katero se pogovarjal, da takole na videz, ko se pogovarjate z ljudmi, ne kažete, kakšno je dejansko vaše počutje. Kako pravzaprav ste potrebovali pomoč psihologa? So vam lajšali bolečine, seveda predvsem psihične, če sem prav razumel, tudi s pomočjo farmacije? Tudi, seveda. Se brez tega ne bi šlo. Sesuje se vam svet, po domače povedano. Ne? Sesuje se vam zaupanje v neko pravno državo, sesuje se vam upanje, da boste nekoč le ponovno šel ven, prost človek, sesuje se vera v to, da so dokazi tisto, na katerih naj bi bila zgrajena sodba, sesuje se vam, kaj jaz vem, ne, recimo velika želja, da bi spet šel domov, pa bil skupaj z družino, pogrešam jih zelo, pogrešam tudi, naj ne izpade preveč, ko bom rekel, čudno, ampak sam stik z domom, z psom, ki ga imam zelo rad doma. Ne. Vse se vam rasuje in v tem trenutku potem spanje se vam rasuje. Človek sam ni več sposoben ukrepati. Ne. Zavrtite se vsem v nekem krogu, iz katerega ni rešitev. Rešitev je samo v nekem intenzivnem posegu strani stroke in farmacije. Seveda tega sem bil deležen. Ne. In na podlagi tega tretmana sem se izvlekel. Ponovno lahko živim, ponovno lahko spim, ponovno lahko jem, ponovno lahko berem, ponovno lahko se vključujem v vsak dan brez tistega neprestanega premlevanja zadeve. Ne. Sejo, zadeva, sama sodna zadeva, v katero sem upleten, se mi neprestano obnavlja, ponavlja, ampak imam občutek, da jo nekje obvladam. Ne. Jaz upam, da bo to šlo samo na boljše. Pravite, stik z družino je reden, vas hčerki, žena obiskuje v zaporu vsak teden. Ja. Ali tudi oni še niso obupali, verjamem, da bo se nekaj neprosto? Nasprotno, ne da niso obupali, ampak zaupanje v mojo nedolžnost se krepi. Krepi se tudi v zavedanje, da je bil ta postopek montiran. Ne, iz vseh dejstev, ki so bila izvajena oziroma niso bila izvajena, jih imamo na razpolago, niso bila izvajena na sodišču, točno se vidi, da če bi sodišče sledilo nekaterim ugotovitvam, nekaterim posnetkom kamer in tako naprej, bi praktično moralo razsoditi drugače. Dejstvo, da poznajo doma te elemente in da poznajo mene in da vedo, skozi kakšen tretma strani NFL-ja so šle takrat v obdobju zaslišanja. Ne. Mi se njihovo zaupanje vame krepi, njihova želja, da prihajajo sem na obisk, se veča. Tako da so vsak dan, vsak teden dvakrat je vsaj eden na obisku. Kot rečeno, starejša hčerka ima že službo, ki to onemogoča, da bi bila redno tukaj, mlajša ima šolo,
vendar kadarkoli so tukaj. Predvsem je pa pomembno to, da so vsak dan dosegljive in se rade oglašajo na telefonske klice, ki jih upravljam. In so tudi telefonski klici en od oblik socializacije oziroma ohranjanja stika in v bistvu njihove podpore meni, ne, tako da to redno teče in sem zelo, zelo, zelo vesel zaradi tega. Lahko rečem, da se celo razmere zaradi tega zboljšale, ne, bistveno. Zdaj, deležni se podpore še vedno tudi od drugod, nedolgo nazaj so vam ob tradicionalnem pohodu na Triglav pisali kartico z lepimi željami z vrha Triglava tudi v Slovenski demokratski stranki. To kartico ste dobili, ste se razveselili? Zelo sem se razveselil. Kartice z neštetimi podpisi. Dobil sem kartico tudi iz Zbovca, iz Doline, ki so od udeležencev tega tabora. Skratka, dobivam kartice tudi od drugih strani in pošto, vendar teh dveh kartic za tako velikim številom podpisov sem bil posebej vesel. Posebej sem bil vesel, da se ljudje, običajno, ko osvojiš goro, ko osvojiš vrh, misli splavajo drugam, ne k nekemu Noviču na Dob, vendar se je nekdo to spomnil oziroma večina in so podpisali in sem bil res vesel te komunikacije oziroma tega izraza njihove podpore meni tukaj v zaporu. Zelo sem bil vesel. Izjemno pozitivna zgodba prihaja iz Nove Gorice. Senad Gigović je drugorazredni prebivalec Republike Slovenije, ki se je znašel v nemilosti ženskih uradnic na Centru za socialno delo in družinskem sodišču. Njegova bivša partnerka z njunima otrokoma zdaj živi s človekom, ki je prestal zaporno kazen zaradi okrutnega umora. Čeprav je danes po slovenski zakonodaji svoboden človek, pa se Senad boji za svoja otroka, saj sumi, da ta človek nad njegovima otrokoma izvaja nasilje in ju slabo vzgaja. Ko je na to opozarjal Center za socialno delo, so delavke stike omejile njemu, čeprav živi bolj urejeno življenje od svoje bivše partnerke. Ko smo na njegovo bizarno zgodbo prvič opozorili Vesolno Slovenijo, so mu na Centru za socialno delo zagrozili s 15.000 evri kazni, če zadevo spravil v medije. No, mi smo ustrajali in Senad je tudi z našo pomočjo dosegel pravico. Otroka sta spet lahko tudi pri njem, a sodna bitka še ni končana. Zdaj želi Senad nad svojima otrokoma polno skrbništvo. Senad Gigović, lani ste gostovali v eni izmed naših oddaj. Na začetku ste želeli ostati anonimen, tako ko ste se drugič pojavili v našem oddaji, ste se končno pokazali našim gledalcem in gledalkam. Vaša zgodba je pravzaprav pretresljiva, vaša dva otroka živita z bivšo partnerko, ki ima novega partnerja, to je bivši obsojeni morilec. Zato se že ves čas borite za otroke na sodišču. Zgodba je našim gledalcem in gledalkam dobro poznana. Ne, na zadnje so, ker ste insistirali, da bi morala biti otroka z vami, pravzaprav vam omejili stike. Ampak kot kaže, zdaj če slišim prav, ste dosegli svoje, vsaj v tej nameri, da imate spet redne stike z otroki. Sem dosegel, ja. Otroke sem dobil nazaj. V celi zgodbi dejansko se je izkazalo, da vaša televizija, da mi je veliko pomagala pri tem, ne? Da se je tudi komentarji, ki so bili vsi gor na spletu in povsod, se je izkazalo, da je veliko pomagalo pri tem, ne? Ja, otroke sodišče mi je dodelilo nazaj in upam tudi, da jih dobim. Nadaljujem naprej. Kakšna je bila izkušnja, recimo, z našo televizijo, da ste se odločili pravzaprav za ta korak razkriti svojo zgodbo v celi Sloveniji? Je to težek korak? Zelo. Zelo težko je stopiti sploh na en tak način, samo kadar veš, da se za prav, za resnico boriš, za pravico in sploh za otroke, je to, ne vidim razloga, zakaj ne.
Ja, pravzaprav vi ste bili pripravljeni za svoje otroke, da jih dobite nazaj storiti vse. Ampak kot že rečeno, je to res tisti zadnji korak, ki človeku ostane, ko vse sodne, vse uradne instance odpovedo, da nimaš več druge izbire, kot da greš na televizijo? Dejansko ja. Zdaj, ko ste omenil storiti vse, ne? To sem jaz pred izvedenko rekel, jaz bi naredil vse. Ne? Na kar mi je torej odgovorila, da tudi ubijo bi nekoga, ne, za to. Mislim, tako, ne. Ja, velik bi naredil za otroke, velik, dosti, vse. Verjetno so ljudje potem videli, slišali za vas, še več jih izvedalo za vašo zgodbo, ko smo jo objavili v oddaji drugorazredni. Kakšni so bili odzivi? So vas ostavili, so rekli, Senad, gledal sem oddajo, to je res neverjetno, kaj se dogaja. So bili odzivi pozitivni? Z Gorice so mi, vsaki, ki me pozna v Novi Gorici, so rekli, da ja, samo naprej, koražno naprej, boš dosegel tisto, kar je pravično. Zdaj, pravite, da se boste borili naprej, da boste poskušali otroke dobiti pravzaprav za vaš čas. Ne? Zdaj je skrbništvo deljeno, oziroma ni deljeno, ampak ima skrbništvo vaša partnerka, vi lahko otroke dobite za vikend, vsako sredo, za počitnice, ampak kot že rečeno, vi ustrajate, da morajo biti otroci pri vas, da so pri vas bolj navarne. Seveda, seveda, borim se naprej, zato ker vidim veliko sprememb na otrocih. Ne? Razlog, ne vem, tudi ta večji otrok ponavlja zdaj drugi razred, ta mali, ne vem, kako bi opisal jaz to situacijo, čist drugačna sta otroka. Tudi govori o vseh sort neumnosti, ne vem, pokaže sredinca ali pa take, ne, prav. Takrat, ko so se nazadnje pogovarjali, so dejali, da ste opazili tudi, da imata vaša otroka poškodbe, torej, da je lahko prihajalo do nasilja. Se to še dogaja? Kar v enem pogovorju s ta starejšim otrokom mi je omenil, da ne več, da je pa bilo. Ja. Kako pa je odločitev sodišča, ko je zmagala pravica, da ste dobili nazaj svoje otroke, sprejela vaša partnerka? Zelo negativno, da jaz ne bi smel dobiti otroke, ne? Da prvo kot prvo, ne vem, živela je z mano, pa je zdaj dejala, da sem musliman, da jih bom peljal, da jih ne bo videla nikoli več. Ne? Tako je bilo dosti tega. Ne? Ampak na sodišču je še vedno nekaj tega podcenjevanja. Vi pravite, da je sodna izvedenka našla razlog, zakaj pa si vi bojda ne zaslužite skrbnič nad otroki. Kaj je rekla? Ja, večkrat je omenila, da nimam empatije, da empatija je kot kruh v življenju in da jaz bi to mogel imeti in samo zaradi tega, da jaz ne morem dobiti otrok. Ne. V bistvu dejansko nič druga niso dobili. Ne. No, mi smo bili pri vas, govorili takrat sosedi, vsi so vedeli povedati o vas same lepe stvari, kako lepo ste skrbeli za svoje otroke, kako radi so vas imeli. Zdaj so verjetno ti sosede, ko smo bili tam spet navdušene, ko spet vidijo te otroke. Seveda. Verjetno spet živahno tam, veselo. Seveda. Vsak drugi vikend sta otroka pri mene, vsako sredo sta pri mene. Pravzaprav sem jih dobil na dan torka in na dan četrtka, pa smo malo naredili spremembo na dan srede, zato ko to bi dejansko je preveč, imamo veliko razdaljo med nami in tako. Tudi sama vožnja za otroke in vse. Začasno smo naredili na dan srede, tako da je otroka sta zelo vesela, ko pride sta k meni, je živo, je lepo. Tudi jaz se počutim dosti boljše in tudi otroka. Pravite, da sta se otroka v tem času malce spremenila, da opažate, da sta drugačna. Pa me zanima, je pustila ta ločitev od vas, ko ste imeli omene stike, kakšne posledice? Ali je ta vez med vami ostala takšna, kot je bila? To so posledice za otroke. Zelo negativne, zelo slabo. Še posebej, na tem malemu se ne opazi to tako. Ne. Ma velik je od začetka v tem in je videti posledice na otroku. No, vi še vedno živite v strahu, zato ker pač otroka živita z bivšim morilcem. Kako opisati našim gledalkem, gledalcem, kako je torej živeti s tem strahom, da se bo otrokoma kaj zgodilo? Ne? Ali lahko spite mirno po noči? Ma gledajte, to ni samo
To ni samo to, da je morilc. To sta dva fantka, ne, moje dva otroka. In človek je, mislim, peder je dejansko je bil. Ne, se je dajo dost tem, kaj ha je ubil. Da. Zakaj? Zaradi predajo se je za drogo. Ne. Tako vse je vsi pravil, tudi še marsikaj slišiš. Ne. In največji razlog je to, da se bojim za otroke, za naprej. Kako? Ne, koliko cajta bo to zdržalo, da se nič ne zgodi? Kdo bo odgovarjal za to? Ne? Že samo to, da je recimo bivša partnerka prepeljala eno tako osebo v sebi, pa še otrokoma, zraven, mislim, ne vem, kako to ne vidi noben drugi. Ne? Ja, no, če bi samo pojasnili našim gledalcem in gledalkam, vi ste to povedali malce drugačnem žargonu. Slovenski mediji so poročali o tem, da je bil v homoseksualnem odnosu v času tega umora. Zdaj me pa zanima še ena stvar. Ne? Vi ste se v tej zadevi ves čas počutili drugorazrednega. Tudi zato, ker so vas obravnavali drugače, ker niste bili državljan Republike Slovenije. Še vedno nisem, ja. Počutil sem se drugače in dejansko je tako, da je bilo drugače. Tudi v samem začetku, ko sem vprašal izvedenko, zakaj ne morem jaz dobiti otrok, da tega ona mene ne sme povedati. Ne? Že samo to. Potem na socialnem, ne vem, zmerom je bilo ena od prijateljc, bivše partnerke, je rekla, kaj boste pa zdaj, zdaj ste porabili vse po bonuse, ne, gospod Gigovič. Pa tako, zmerom je bilo čutiti tisto, se začutiti tisto pač nekje odzadi, ne. Vi ste bili nekako žrtev teh povezav, družinskih sodišč, socialnih delov, na centru socialno delo, povezav. Čutili ste se, da ste v bitki z njimi pravzaprav nemočni, ker so vsi med seboj zelo povezani. Zelo. Gorica je na vas. Ena malo večja vas, ki se poznajo vsi in sigurno je tako, ja. Povezave so velike. Ampak vaša zgodba vendarle dokazuje, da ni za manj včasih se obrniti tudi k medijem po pomoč. Vi ste se obrnili najprej na nacionalno televizijo, potem na nas. Mi smo vašo zgodbo objavili dvakrat. Recimo, zakaj bi vi svetovali vsem drugim gledalcem in gledalkam, ki imajo podobne težave, da se opogumijo in nas pokličejo našo oddajo? Glejte, eni si mislijo, da je to sramota. Ne, ni sramota. To je en velik korak naprej za eno pravico, ki je potrebna pokazati tudi naprej, povedati ljudem, kaj se dogaja. Realno bom povedal, center v Novi Gorici, recimo, še samo v Gorici, imajo veliko težav s tem. Jaz sem lahko hvaležen vam, sem lahko hvaležen moji odvetnici in sodniku, da je realno in pošteno odločil. Sicer je tako, da sodnik verjetno tudi ne bi odločil realno tako, kot bi mogel, če jaz to že prej ne bi dal v medije. Ne? Zato, ker sem jaz, ko se je ta zgodba izvedla, ne samo moja, jih je veliko takih, niso mogli drugače, sigurno, zato, ko pač se je vedlo že za to. Ne? In hvala, res, to je velik pomen, mi pomeni velik. Ja, in Senad, hvala tudi vam, ker ste se odzvali naši prošnji, prišli še enkrat semkaj v naš studio, da so se spomnili seveda vaše zgodbe, ki smo predstavili v lanski sezoni. Za naprej pa seveda vse dobro, veliko sreče pri vzgajanju vaših otrok. Hvala. V Gorenjem Gradišču pri Novem mestu se vrsto let počutijo drugorazredne, saj v vasi ni bilo hidrantov, ki bi vas zaščitili pred morebitnim požarom. Nič se ni zgodilo niti potem, ko je pred nekaj leti sredi vasi dotal pogorela hiša. Pisma občini niso zalegla, desetletja se ni odzval nihče od pristojnih. Prebivalcem ni preostalo drugega, kot da se obrnejo na našo oddajo. No, in samo nekaj dni pozneje so v Gorenjem Gradišču na veliko presenečenje postavili dva nova hidranta. Naši sogovorniki so seveda zadovoljni. Poglejmo. Gospod Karel Žužek, ko smo bili v začetku meseca junija nazadnje tukaj,
je bil tukaj kup zemlje. Zdaj so odkopali hidrant, če ga pokažava. Je izjemno visok in je eden izmed dveh novih pridobitev, ki jih zdaj imate v Gornjem Gradišču. Kdaj se je to zgodilo? Ste bili presenečeni, ko so se pojavili in odkopali zemljo? Po vdaji se je začelo dogajati. Jaz pridem enkrat v Gradišče, ker nasnujem v Gradišču, in je hidrant, so kopali, že lukno, bagar bil tule, tam so bili delovci, hidrant so imeli že naložen na tovornako in so ga dol dali in tako. Bili sem pa malo jezni, ker so ga dejali mod, ne vem, mogla je biti ena prisila, ampak vesel sem in celo vas je vesel, da smo to dobili, to pridobitev. Hvala vaši televiziji za to. Kakšni so bili odzivi na prispevek objavljeno v našo oddaji? Ljudje so bili verjetno zadovoljni? Zelo so bili zadovoljni, čeprav na občini Šentjernej se mi zdi, da so bolj kisli gledali, ampak ostali so bili pa prezadovoljni. In veseli so, da imamo vsaj eno pridobitev. No, vi pravite, da ste bili na občini, da pravzaprav morajo postaviti še več teh hidrantov in da imajo dejansko že nekako pripravljen načrt. Ja, v planu je, od tega hidranta gre čisto enkrat cel naprej, tako da je ni možno, da bi tem ljudem lahko nudili vode za dostni količini za hidrant. Tako da je rekel, da nujno je treba zamenjati celo cevi, tele vodovodne, da bo lahko tudi tukaj. In potem mi je na komunali rekel, da tukaj bi prišla dva hidranta, ki so te hiše. Tukaj med temi hidranti bi pa prišli po bas še v sred enega, tlele enega pa na koncu vsi enega, tako da bi bila bas pokrita. Plus tega so mi vlovili še pločnike do cerkve, kjer je pokopališče, kjer je varno. No, tamle nedaleč naprej je potok, kjer seveda poteka tudi cev s tekočo vodo, sanitarno vodo, pravzaprav tudi pitno vodo, ki je izpostavljena. Morala bi biti zakopana pod zemljo, pa ni, ampak vi pravite, da se je tudi to začelo dogajati, da je prišla dejansko republiška inšpekcija preveriti zadevo. Inšpekcija republiške je prišla to zadevo priveriti in v bodoče bojo mogli čim prej zamenjati cevi, ker so dotrajene in bojo, ko bojo nove cevi dali, s tem, da tisto cevo zakopljajo 1,20 m, kakor bo po predpisih mora biti pod zemljo, pod gladino, mislim, pod strugo potoka. Kaj vi, Karol Žužek, svetujete našim gledalkam in gledalcem, ne se tudi oni obrnejo na nas s svojim problemom? Ja, samo se ne bo nič zgodilo, vsak se more in ne odnehati, vztrajajte in tako bomo spremenili Slovenijo. Najlepša hvala. Malenkost. No, zdaj smo v Gorenjem Gradišču na turistični kmetiji Krhin, kjer je z nami Žan Krhin. Ko smo bili nazadnje tukaj, tega hidranta še ni bilo, pojavil se je kmalu po našo oddaji, ko ste opozarjali na v bistvu težavo te vasi, s katero ste se soočali več desetletij. Pa vas občina ni želela poslušati. Kdaj so se pojavili? Ja, je že kakšen mesec tega, no, malo po tisti vdaji, ko je bilo. Ja, smo veseli, ne. Večko se bolj varno počutimo v vseh lih, ne. Prej si zakril, ljudje niso znali do njega prideti, ne. Nič, ne, in pred leti, ki je gorelo to, ko je bil kar malo problem, recimo. Če bi bil tako leberitno, da bi to rešili več, kot smo takrat, ne. No, ko so ga postavili, kaj so rekli, zakaj so ga zdaj postavili, ravno zdaj? Nisem bili hudo, bi rekel, navdušeni ti, ko so postavljali. Si videli, da je nekaj bilo ena presela malo, ne. Ja. Ampak pravite, da ta vas potrebuje še več hidrantov? Seveda, to je zdaj eden, samo še dva bi mogla biti, recimo, da bi vas pokril. Ne? To je do 300 metrov do konca, ne, in to se ve skup, da ti že čas rabeš, da jih razviješ tukaj, ne. Tako da bi še dva bi mogla biti v sred, recimo, nekje vasi. Ne. Prej ste omenjali požar pred nekaj leti, torej kaj je tu zgorelo v vasi in takrat oblasti niso reagirale, da bi postavili kakšen dodaten hidrant? Ne, noben ne ima nič. Noben ne ima nič. Korel jih je opozaril sicer in pred leti smo tudi nekaj podpise pobirali za to, da bi ti hidrante zrihtali. Ali ne, nič ne bi. Kaj točno pa je zgorelo? Ja, zgorel je kozovc, recimo zgorela bi hiša, če ne bi to reševali polje, ne, kozovci ni bilo kaj reševati, ki je, si sem drugo
ščitilo, da ni šlo naprej. Ne. Je pa to, nekaj začetek požara je bil, še ni bilo nekaj, nekega plamena, ne, ampak dokaj smo imeli tiste cevi, najdel pa sploh hidrant odprl, bo vse to je. Ta čas so bližji gaselci tukaj, tako da... Če vam ni žal, da ste spregovorili za našo dajo? Ja, ni mi žal, zakaj pa, sej to je res, ne, sej treba. Treba se cajte imeti naprej, ne. Na včasih naša objava seveda ne zaleže. To se je zgodilo v primeru Milenke Trkovnik Vladimirov, kateri spis noče izplačati polne starostne pokojnine, čeprav mu je to s pravnomočno odločbo večkrat naložilo delovno sodišče. Spis ni namreč trmasto po svoje tolmači, da gospa ni napolnila zahtevanih 40 let delovne dobe, čeprav je to ugotovilo sodišče. Iz obupa se je obrnila na našo oddajo lani decembra. Čeprav pravice še ni dosegla in napoveduje novo gladovno stavko, je vesela, da je njeni zgodbi naposled nekdo prisluhnil. Okay, gospa Milenka Trkovnik Vladimirov, spet sva tukaj. Decembra smo vas lani obiskali v prvi sezoni drugorazredni. Vi ste žrtev nespoštovanja pravne države strani Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Stari ste 62 let, imate pravzaprav skoraj 42 let delovne dobe. A kot rečeno, 7 let, 8 let se že borite s sodišči oziroma s spisom, da bi vam izplačali polno starostno pokojnino, pa kljub sodbi sodišč to spis ves čas zavrača. Verjetno ste se počutili zelo nemočno, je bila pravzaprav naša oddaja edina stvar, na katero ste še lahko obrnili. Pravzaprav ste mi prisluhnili in z zelo spoštljivim odnosom pristopili do moje težave. Zato se vam iskreno zahvaljujem in menim, da je vaša oddaja oziroma vaša televizija neizmerno potrebna v slovenskem prostoru, ker jaz sem samo ena izmed veliko žrtev v Sloveniji tega komunističnega nasilja. Jaz v svojem skoraj 63. letu nimam starostne pokojnine kljub 41. letom in 3 mesecih plačanih prispevkov. 2 pravnomočni sodni odločbi sta zavrnjeni. Zavržena je sum kaznivega dejanja kriminalistične policije na državnem tožilstvu in zavrnjena je izvršba na okrožnem sodišču zoper neizvršeno pravnomočno odločbo. Letos pred sodnimi počitnicami mi je spis ponovno zavrnil izvršitev pravnomočne sodne odločbe, ko sta me odvetnici obvestili, da starostno pokojnino imam. Bili smo vsi šokirani, zato sem vas poklicala, da dam v javnost ljudem informacijo, kaj se dogaja, vendar sem gospa v starejšem obdobju. Moji učenci so se obrnili v tem času tudi na varuhinjo, na razne politike, odgovori so bili sprevrženi, kar se tiče varuhinje in drugih nekaj. Mnogo jih sploh ni reagiralo, tako da sem tukaj in se vam ponovno zahvaljujem za možnost povedati, kaj država Slovenija dela z mano, ki sem Slovenka in kristjanka. No, takole pravite, da ste redna gledalka naše televizije, naše oddaje, verjetno ste videli, da niste edina, ne? Drugorazredna državljanka, da je takšni zgod pravzaprav v Sloveniji na stotine, na tisoče. Vam je zaradi tega kaj laže? Ali je to pravzaprav bizarno, ko vidite, koliko je še takšnih ljudi v Sloveniji? Glejte, edina možnost, ki jo vidim in to, zato je ta televizija zelo potrebna, je ta, da damo informacijo ljudem. Kajti danes sem jaz žrtev, jutri ste vi lahko na vrsti. Torej, kaj se v Sloveniji dogaja? Kako je to, da se pravnomočne odločbe ne spoštujejo? Kako je to, da se jaz 8 let borim za svoje pravice in ne morem do svoje pravice in vsi v državi, levi politiki, ki so na oblasti, so obveščeni in nihče ne reagira. Kako je to mogoče? In zato sem tukaj in hvala, da me poslušate in objavite. Gospod Milenka, nekateri naši sogovorniki so po objavi prispevka dosegli svojo pravico. Vi pravite, da vam ni uspelo. Še nameravate ustrajati z objavami v medijih? Zagotovo, glejte, moja pot je ta, da sem danes tukaj. Jaz se tudi pripravljam na četrti protest pred parlamentom. Kajti v 60. letu sem 16 dni noči gladovala in protestirala, nihče ni prišel, nihče ni pomagal, tudi tisti, ne, ki so za to plačani, pomagali so mi tuji diplomati. Torej, jaz bom šla do konca, do poslednje kaplje krvi, seveda pa prosim za azil, za pomoč tuje diplomate. Tako da moja zgodba s sodišči bo šla do konca,
Imam še kar nekaj orožij v svojih rokah, s katerimi bom zelo obremenila določene politike in sporočam, da moj boj se nadaljuje, vendar pa mislim, da mi bo tujina ponudila pomoč, kot mi jo je že. Ko smo objavili vaš prispevek, vašo zgodbo, jo je spoznala tudi širša javnost na televiziji, pa me zanima, kakšni so bili odzivi ljudi, ki vas poznajo, so bili na vaši strani? Ja, mnogi na moji strani, tudi ker sem zelo aktivna na Facebooku in na Twitterju. In seveda jaz imam za sabo 10.000 učencev v Sloveniji, vsi poznajo moje delo, moj način razmišljanja. Izjemno sočutni so do mojega problema, izjemno sočutni so pa ljudje, ki pripadajo skrajni levici ali levici, ki so me strašno napadali po Twitterju, dokler nisem začela objavljati sodnih odločb, sodnih uradnih dokumentov in od takrat naprej nisem več napadana z zelo vulgarnimi in nizkimi besedami. Od tedaj naprej ni več napadov, seveda pa imajo komentarje taki, kot so, to pa dovolim, vse zato naj bi bila demokracija v Sloveniji, da je lahko vse poveš, pa naj pa bi bilo to na en dostojen in bontonski način, ne. To pa res mora biti. Ne. Mislite, da bi se sporočanje tudi drugih slovenskih medijev, ne samo Nova 24 TV, karkoli na spisu zgodilo, bi se tam zganili, če bi ta medijski pritisk še večji? Ja, vam moram povedati, da so mi moji učenci, ki kotirajo zelo visoko, prav v tem obdobju po zavrnjeni pravnomočni odločbi v letnih počitnicah, uredili en intervju, ki je bil tudi že več ali manj pripravljen z novinarjem nacionalne televizije. Ko je dobil vse dokumente, ko je pripravil, je bil intervju zavrnjen na nacionalni televiziji. Nacionalna televizija je samo podaljšana roka spisa, tako da na nacionalni televiziji niti nisem pričakovala, da bi prišla, kajti tam potvarjajo informacije. In vi kot hiša, medijska hiša, bodite zavezani samo k resnici, k pravici, ker to je edina pot, ki pelje v pravo demokracijo. Nacionalna televizija, nažalost jo ne gledam, pod prisilo jo moram plačevati, ne nudi podpore ljudem, ki to potrebujejo. Jaz pa resnično trpim. Vi ste drugorazredna slovenska državljanka. Koliko, tako le še enkrat zapojasnila našim gledalkam in gledalcem, koliko denarja ste zaradi te trmoglavosti, svoje glavosti spisa izgubili v zadnjih 8 letih? Jaz sem izgubila tam od 160 do 180 tisoč evrov svojega premoženja. Jaz ne vem, kaj je dopust. Jaz ne vem, kaj je kosilo v restauraciji. Kajti jaz sem zapadla, meni se je vse zlomilo. O tem sem obveščala politike in tiste, ki so za to odgovorni, nihče ni reagiral. Kaj nameravate narediti, da dosežete svojo pravico? Torej, do konca. Boj bo šel do konca, ali bom padla jaz, ali bo z mano padel še kdo. Tukaj imam odlične odvetnike, ki sem jih dobila preko civilne iniciative, kajti vsi režimski odvetniki, ki so sicer v po tako imenovanih pozločenih pisarnah ali so me zavrnili, ker nisem bila splačilno sposobna več. Torej, sedaj imam ekipo odličnih odvetnikov, katerim bom prepustila to zadevo, kot sem pa rekla, mi tujina že pomaga, stoji ob strani, tako da najverjetneje bom kot Slovenka in kristjanka državo Slovenijo zapustila zaradi hudega nasilja, ki ga vrši država do mene, pa nihče ne reagira. Na vaši bitki slovensko nedelujočo pravno državo seveda bomo ostali tudi mi in seveda spremljali in poročali o nadaljem razvoju dogodkov. Ekipa Druga razrednih seveda vam želi veliko sreče pri uspešnem reševanju vašega problema. Hvala vam lepa. Tako, prišli smo do konca nocojšnje posebne oddaje Drugorazredni. Prihodnji teden začnemo z novo sezono oddaje, v kateri bomo predstavili nove neverjetne zgodbe, ki so nam jih izpovedali drugorazredni slovenski državljani. Če imate tudi vi svojo, nam pišite na elektronski naslov drugorazredni@nova24tv.si.
Zgodbo bomo preučili in morda predstavili v kateri izmed prihodnjih epizod. Ne pozabite, dovolj je bilo delitev na prvo in drugo razredne državljane. Ne obupajte, čas je, da to poveste na glas. Lahko noč.